In prehajamo na peto točko. Predlog odloka o spremembah in dopolnitvah odloka o ureditvi cestnega prometa in prometni ureditvi javnih površin na območju občine Kamnik, skrajšan postopek. Predlog odloka je objavljen v gradivu številka 12, predlagatelj župan, poročevalci pa Sanja Peklar, Timotej Štritov in pa Maja Sušnik. Besedo ima Sanja Peklar. Hvala za besedo, lep pozdrav še enkrat. S tem predlogom bo občina Kamnik na plačljivih javnih površinah omogočila tudi mobilno plačevanje parkirnine. Tako bodo odslej na javnih plačljivih parkirnih površinah uporabniki lahko poleg ustaljenega načina plačevanja, torej plačilo preko parkomata ali nakupa mesečne oziroma letne karte, lahko plačali tudi preko mobilnega telefona oziroma aplikacije. S predlaganimi spremembami se v odlok umešča možnost tega plačevanja, vse ostalo pa ostane v veljavi. Druga sprememba je, da se v državnih evidencah ne vodijo več podatki o gospodinstvih, zato se je v predlagani spremembi odloka ustrezno prilagodil tudi termin iz gospodinstva na stanovanje. Ostale spremembe so v bistvu bolj tehnične pravopisne popravke. Zdaj mogoče sem še tale 15. člen se tako spreminja, da v bistvu določa, kje je določena višina parkirnine, no, ko prej ni bilo tako specifično določeno, da se lažje najde. To je to, hvala. Hvala, odpiram razpravo v prvi obravnavi, delovna telesa, svetniške skupine, svetnice, svetniki. Besedo ima Aleksander Uršič. Ja, hvala za besedo. Absolutno pozdravljam to, da bo možno tudi mobilno plačevanje. Če tako rečem, bolje pozno kot nikoli, saj smo se že v prejšnjem mandatu trudili v to smer, ampak se zadeve niso premaknile. No. Tako da sem bil pozitivno presenečen, ko sem junija prebral v spletni strani Gorenjskega glasa, da bo v Kamniku sodobnejši način parkiranja. Ko je župan napovedal, da bomo na septembrski seji sprejeli tele dokumente. Septembrske seje sicer ni bilo, ampak bomo pa danes to naredili. Me pa zanima finančna plat zgodbe, ker je za vzdrževanje na postavki 4501 10.000 evrov, v lanskem letu je bilo 2500, iz obrazložitev pa to ni nič bilo razvidno, da se bo šlo v to smer. Je pravilno sklepam, da so te stroški se pravi, modernizacije vključen v tej številki ali bo to v naslednjem letu? Kakšna je časovnica te modernizacije, me še zanima. Hvala. Hvala. Besedo ima Sanja Peklar. Ja, hvala za vprašanje. Ne, te stroški, mislim, ta sredstva niso namenjena temu, zaradi tega, ker v bistvu pač to za občino ne bo strošek. Ne. To je Easy Park bo za občino brezplačan. Mislim, pač ne pomeni stroška, oni to postavijo. Tudi v bistvu vsak uporabnik se sam odloča, bo plačal pač preko, mislim, zdaj govorim o Easy Parku, ker pač z njimi smo se nekako dogovarjali. Lahko je pa tudi to kakšen drug ponudnik, a ne? In v bistvu uporabnik se sam odloča, bo plačal preko parkomata ali pa bo pač plačal preko aplikacije. Ne? Tako da časovnica, kdaj bomo pa to uvedeli, pa še v bistvu se bojo še neke spremembe parkirne politike delale, tako da to se bo delalo s pravilnikom, ki ga sprejme župan in bomo potem pač uvedeli vse skupaj. No. Pričakujemo pa v začetku drugega leta, ne bi začeli z novim letom, ker je pač ta datum nekako neustrezen za take spremembe, ker pač takrat se mi zdi, da ne doseže širše javnosti, tako da računamo pa takoj začetek drugega leta. Hvala. Hvala še kdo. Besedo ima Jože Korošec. Ja, hvala za besedo. Samo mogoče, da se ta zadeva tudi nanaša na parkirišče, se pravi v Velika planina, no, pa Kamniška Bistrica, no, recimo. Hvala, Sanja, še to.
Ja, to veliko planina imamo obravnavan v bistvu v naslednji točki. Parkirišče Kamniška Bistrica, pa mislite tizga pri domu, ali je tisto pa ni v lasti občine Kamnik, tako da ja, parkirišče v Kamniški Bistrici niso v lasti občine Kamnik, tako da ne nanaša se. Hvala. Hvala. Zaključujem razpravo v prvi obravnavi. Glasovali bomo o predlaganem sklepu. Občinski svet občine Kamnik sprejme odlok o spremembah in dopolnitvah odloka o ureditvi cestnega prometa in prometni ureditvi javnih površin na območju občine Kamnik v prvi obravnavi. Glasujemo. Glasovanje poteka. Zaključujem glasovanje. Za je glasovalo 70 svetnic in svetnikov proti nihče. Ugotavljam, da je sklep v prvi obravnavi sprejet in prehajamo na drugo obravnavo. Odpiram razpravo. Delovna telesa, svetniške skupine, svetnice, svetniki. Ne, zaključujem razpravo v drugi obravnavi in bomo glasovali v predlaganem sklepu. Občinski svet občine Kamnik sprejme odlok o spremembah in dopolnitvah odloka o ureditvi cestnega prometa in prometni ureditvi javnih površin na območju občine Kamnik. Glasujemo. Glasovanje poteka. Zaključujem glasovanje. Za je glasovalo 28 svetnic in svetnikov proti nihče. Ugotavljam, da je sklep sprejet in točka zaključena.